Dober večer. Madžarski predsednik Pal Schmidt je v Ljubljani obiskal šefico protokola Ksenijo Benedeti. Na kratko se je srečil tudi s predsednikom Tirkom. Jaz sem bila pa zadnjič pri vas v Lenti in sem kupila tak lep kostimček, ja, izredno poceni. Je bil, ne vem koliko, 150 evrov, če bi šla v Italijo, bi za to dala 800 evrov. Zakaj je tako poceni, me zelo zanima v Lentiju? Ha? A ne boste povedal? Hvala Boga. Ja, dobro. Pa kaj, a nisem zdaj dobro oblečen ali kako? Pa nisem všeč? Ma dobro, če vam nisem všeč, v redu, boste zdaj s predsednikom govorili. Samo še trenutek, mislim, da ravno kar prihaja predsednik. Evo, izvolite. Jona Podkivano. Jona Podkivano, kako je, kako gre? Kako ste? Ja, kar gre. Kako kaj, Vasilka? Ja. Sem prišel pozno domov z nekega sprejema in sem bil lačen, sem si naredil sataraš, bil odličen sataraš, sem dal dve jajčki. A, to je dobra jed. In paradižnik sem naprej lupil, kajti, če ga ne lupiš, potem se vse svalka, takole je težko jesti. Potrebno tudi paziti, da jajca niso stara, kajti, če jajca niso sveža, potem to je zelo težko to, da narediš dober sataraš. In sataraš je taka jed, da moraš takoj pojesti. To se mene zgodilo enkrat, ko sem, nisem jajcu bil prej v skodelico in so bila stara. Na, to se rado zgodi. No, papež Benedikt XVI. Je podpisal dvoletno pogodbo z Ducatijem. Na predstavitvi so mu razkrili nekaj trikov varne vožnje. Ne? Evo, tle imaš ti, tole daš noter v motor, to leti, ka šus poj, to boš tako letu, to te živ boh ne ujame več. Urad, mene je zanč, zanč me je slikov, ampak ni bo poj slike, zaradi tega. Ne pride na radar. Ok pa, kakšen radar, tole no daš, to letiš. Veš, to je duš. Ja, to imaš. Ja, to je motor Ducati, to je super ta deva. Tam imaš na desen ročk, imaš tam je gasa, ne? Pa sklopko je pa na un stran, pa prva premca, ne, da sem, tu so vse, imaš nalepke, ne, če už kaj igral. Ali pa imaš tam spodaj, imaš še, ja, predstavljaj ima tudi, ja. A 300 na uro? Ja, 350, to je to, Valentino Rossi. Iranski arheologi so našli koruzo, ki je stara več tisoč let. Poglejmo, kaj je ob tem povedal predsednik Ahmadinejad. Dobar dan, kako zanimivi kukuruz, to jedrski kukuruz, vidite ugaj. Zanimiva kresla. To je kukuruz, to najzdarejši kukuruz, kazan ga, daj vidim. Tole, dragi dame, dragi gospe, to je kukuruz, ki smo ga našli slučajno, ko smo izkopavali za moj hiša, da izkopimam. Ta kukuruz stajetla Dare in Kir preden zdašla u borbu sa Grkima. In to je najstarejši kukuruz. Vidi se tudi ugriz dinozaura. Selektor Memi Bečirović je na svetovnem prvenstvu košarki poskrbil za nevsegdanjo potezo. Pred igranjem državne himne je vzel minuto odmora in svojim izbrancem razložil, kako se prepeva zdravljica. Poglejte. Fantje, zdaj vemo, da je slovenska himna. Vemo, kako začeto himno. A vam je jasno? Već začnemo, živela si narodi. Evo vam napisao, živela si narodi, ki krepe ne dočaka dana, ti je jasno? A je jasno, živela si narodi. Dada, boš mi kašlo kiticu za evo, na začelu prijatelja obrodile trte slovice nasadko. To je začetak u Randi, a pak imam se lo, živela si narodi. A vam je jasno? Tudi tebi mora biti tu. Slavki, morate biti jasni. Lepe ne dočaka Bosh,
so bile bučke, ostanite še naprej normalni in adio.